To, kar je v zadnjem desetletju uspelo Kiji, je uspelo le redko kateri znamki še. Postala je zanimiva in privlačna, ponuja zelo dolgo 7-letno garancijo in sem ter tja dobi celo kakšno nagrado za kakovost. Največ avta za vaš denar, pravijo, in čeprav se mi zdi slogan zelo neposrečen, je tole dejansko zelo dober avtomobil. Ni pa odličen. Kia je namreč ujela nekatere tekmece, ni pa jih prihitela. Čeprav je zunaj lepa, sedaj po prenovi tudi malce bolj drzna, kot pravijo, in čeprav je tudi znotraj pregledna in dobro sestavljena, so stvari, ki me motijo. Recimo krmilni mehanizem, ki je kljub izboljšavam še vedno ena najslabših lastnosti tega avtomobila. Sedaj je umetno teži in to bo mogoče koga preslepilo, ampak informacije o dogajanju tamle spodaj res ne dobim veliko. Je pa tudi res, da večina med vami tega ne bo opazila, ker pač ne boste preizkusili česa boljšega. Lahko pa pohvalim prostornost tule spredaj in zadaj, prijetno dejstvo se mi zdi, da je zadaj na tleh dno ravno, je pa prtljažnik precej majhen. Spodaj se sicer skrivajo dodatni predalčki, ampak tudi z upoštevanjem tega ni posebej prepričljiv. Pod tem pokrovom se skriva 1,7-litrski dizelski motor s 85 kW moči. Dokaj glasen je in s porabo okrog 7 litrov poprečno varčen. Ker Sportič tudi ni najmanjši avtomobil, vam povem še, da ni posebej živahen s tem motorjem, zgolj solidno se premika. Prav veliko minusov ne najdem in po črto povem še enkrat, je tole dober avtomobil. Ampak tudi ni več poceni. Takšen z opremo Urban, ki sicer zajema vse, kar nujno dan danes potrebujemo, USB vhod ima, parkirne senzorje, ESP in tako naprej, ampak vseeno nima nič posebnega, kar se tiče opreme, vseeno stane 21 tisoč evrov. In takšno kombinacijo motorja in opreme kupci izberete najbolj pogosto. Kaj to pomeni v primerjavi s tekmeci, je težko reči. Po velikosti Sportič namreč sodi med Oplovo Moko ali pa Škodo Yeti in med Hondo CR-V. Recimo, približno toliko dolga je kot Nissan Qashqai. Ampak s podobnim motorjem in s podobno opremo Yeti ne bo niti dražji, prostora pa tudi ne bo ponudil nič manj. No, čisto soroden tema v avtomobilu je recimo Hyundai iX35. Ja, in te fuzbal nalepke druge tudi ne boste dobili. Jaz jih sicer ne bi imel, najbrž pa kdo med vami že. Bi pa raje imel ravno postavljen tale napis Sportič, ne tako po strani.